Jewel. Da în sfârșit nedelia, ne sâmbătă, sâmbăt, 22 rožnic, în ledul dan, 6 zjutraj sem šel na internet in Telekom GVO ni spustil na internet, kljub temu, da sem imel več kot 1000 bajtov uploada pa milijon downloada. Ko sem šel gledat nastavitve, zakaj me ni spustil na internet, zmanjkalo je elektrike v moji vasi za pol minute in sem imel super računalnik. No, zdaj sem šel nazaj gor na računalnik, zdaj super router uničen. To vam govorim zato ne, da boste vi meni verili, ampak zato, ker se bo to tudi vam dogajalo, da boste vedeli, da ste edini. Tako pomeni to, da je to vojna komunikacij in rezanje komunikacij pomeni, da se začela vojna. Uradno. Začnite se družiti med sabo, zelo malo bojo spet popularne partizanske tiskarne. Glavnem, elektro se je vmešal zraven v to obveščevalno svinjarijo, blokirajo informacije. In povedal še to, da preko računalnika milijon downloada pomeni, da smo počeli dodatne frekvence z digitalno tehnologijo, lahko povzročite traka. Včeraj sem objavil en članek, da telefoni povzročajo neplodnost, oziroma YouTube filmček. YouTube kanal Radio Estezija, včeraj ga je naložil. Napisi so slovenski. Vse telefonske centrale in tako naprej povzročajo raka in neplodnost. In to je da. In nihče nima veritev zdravstveno, da je to zdravo. In zasebne družbe pod udbo, mafijo, morilci, kot so Telekom, Elektro, se obnašajo kot nacifašisti. Nov svetovni red v Sloveniji ne bo uspel. Lahko izkasnite internet, ampak ne